Tole, kar imamo v roki, je D-Linkov 5G Wi-Fi 6 router. Ta zadeva je tako nova, da v času pisanja tega videa ni na YouTubu enega posnetka o tej napravi, razen D-Linkovih promocijskih videov. In če bom dovolj hiter, bom prvi na svetu. No, ok, moram se malo pohvaliti. No. V glavnem, za kratek čas sem na preizkus dobil tole zelo zanimivo zadevo. To je 5G router, v katerega vstavite SIM kartico za dostop do interneta. In če imate odličen Wi-Fi signal, lahko teoretično dosega hitrosti do 3,4 gigabita na sekundo. Seveda je ta številka odvisna od mobilnega operaterja, ampak o tem malce kasneje. Oddaja Wi-Fi 6 signal, ki preko AX3000 standarda dosega hitrosti do 2,4 gigabita na sekundo. Naj se lahko brez težav poveže do 128 naprav. Na hitro pogledamo, kaj dobimo v škatli. Klasična papirologija, router, ultrakratek UTP kabel in napajalec. Na hrbtni strani imamo 2 gigabitna UTP priključka, eden je označen kot internet, drugi pa LAN. Zakaj? Tu zadeva postane zelo zanimiva. To napravo lahko uporabite kot samostojno dostopno točko za internet, v njo stavite SIM kartico in ste na netu. Preko LAN porta povežete računalnik, če pa potrebujete več fizičnih povezav, lahko na ta port povežete switch in tako imate več izhodov. Preko Wi-Fi 6 pa dostopate s svojimi mobilnimi in IoT napravami. Če pa imate že drug dostop do medmrežja, lahko iz modema operaterja vklopite kabel v vhod internet. Zakaj bi to naredili? To je narejeno za tiste, ki morajo biti povezani na internet 24 ur na dan, non-stop 100% brez izgube signala. Kot vemo, se modemi naših operaterjev občasno zabašijo, jih je treba ponovno zagnati, da se povezava sprosti, imajo tehnične težave in podobno. S tem modemom se lahko temu izognete. Ko ta zazna, da je kabelski internet nedostopen, avtomatsko uporabi SIM kartico. Tako da, dokler je elektriko v hiši, imate internet 100% na voljo. Če imate pa UPS ali prenosno baterijo ali EcoFlow in podobno, ste brez skrbi. Ok, noben ne more zagarantirati 100% uptime, ampak s tem ste zelo blizu. Setup naprave je bil enostaven. V router vstavimo SIM kartico, na telefon naložimo D-Link Falcon aplikacijo, poskeniramo QR kodo na dnu naprave in sledimo navodilom. Aplikacija na telefonu je zelo osnovna in enostavna. Nudi najbolj nujne stvari, kot so poimenovanje Wi-Fi omrežja in gesla, izklop dostopa do interneta in podobno. Za bolj napredne nastavitve omrežja treba uporabiti web vmesnik, do katerega pridemo preko IP številke. Tam se odpre ogromno možnosti in če niste vešči mrežnih nastavitev, raje pustite vse na miru. In zdaj glede hitrosti prenosov. Tu sem bil najbolj navdušen. Preko kabla mi je fast.com kazal 1,1 gigabita in glede na to, da ima router gigabitni port, je treba to imati malce z zrnom dvoma. Ukla, spites.net, je pokazala okrog 740 megasekundo, slovenski Akos pa 820 megabitov. Vsi pa so pokazali okrog 100 megabitov uploada. Seveda te številke nihajo, ampak večinoma so med 700 in 900 megabitov prenosa. Testiral sem s Hoferjevo hot kartico, na kateri sem zakupil hot ekstra paket, kateri je edini paket v njihovi ponudbi, ki nudi 5G hitrost do 1 gigabita na sekundo. Poskusil sem tudi svojo A1 SIM kartico in rezultati so bili zelo podobni. Tako da glede na to, da hot uporablja A1 omrežje, je bilo to pričakovano. Ampak pozor, 300 GB prenosa zakupljenih pri Hoferju sem pokuril v 5 dneh. Gor sem imel povezan računalnik in telefon. In to je to. Je pa res, da sem prinesel eno igro težko okrog 60 giga in teh par dni poganjal teste hitrosti, gledal YouTube videe in igral Delta Force. Tako da naj vas številka 300 giga ne zavede. V časih hitrega interneta in velikih valov je to zelo malo. Igranje preko 5G omrežja je bilo neproblematično. Nisem opazil razlike med optiko, razen v pingu, ki je bil okrog 15 milisekund, napram 2 milisekundam preko optike. Te številke vidiš na speed testu, v živo tega ne opaziš. Opazil pa sem, da mi je modem kazal LTE plus povezavo in ne 5G. In to pri obeh operaterjih. Tako da predvidevam,
Glede na to, da je to kar precej nova zadeva, A1 in Steinhofer trenutno ne podpirata te naprave v 5G omrežju ali pa uporabljajo drugačne standarde 5G povezav. Ampak LTE Plus dosega hitrosti do 1,4 gigabitov na sekundo, kar je še vedno več kot dovolj in dokler operaterji ne bojo ponujali večje hitrosti, ne boste pogrešali 5G značke. Če se pa motim, me prosim popravite spodaj v komentarjih, tam pod gumbom naroči se. Oblika ruterja je zelo zanimiva. Opažam, da se veliko proizvajalcev oddaljuje od klasičnih, grde škatle z antenami dizajni in postajajo zelo elegantni, tako da lepo zgleda, kjerkoli ga postavite. Ali bi vam taka naprava prišla prav? Dajte napisati spodaj v komentarjih. Mi pa se vidimo naslednjič. Čau!